Kjet mile falče, iz Miše Mitja. 100 000 pozdravov, moje ime je Mitja. To je 8. epizoda po 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu. V tej epizodi sem zapustil mesto Thurso ter se odpravil do Stornoveja na otoku Isle of Lewis and Harris. Z vlakom sem se odpravil do Invernessa, nato pa z avtobusom do mesta Alapul. Od tam pa še s trajektom do mesta Stornovej. Zgodaj zjutraj sem se počasi poslovil od mesta Thurso in se napotil do železniške postaje. Ob železniški postaji imajo lep znak, ki kolesarjem kaže, koliko milj so oddaljena najbližja mesta. Z vlakom sem se odpravil do glavnega mesta v Highlandsih, Inverness. Med vožnjo z vlakom si bomo pogledali tvorjenje stavkov v škotski gelščini. V gelščini poznamo dva tipa osebnih zaimkov, osnovnega ter poudarjenega. Kaj je razlika med njima? Poudarjena oblika zaimka se uporablja za označevanje posebnega poudarka na zaimku. Če bi na primer želeli povedati, da me je videl, bi v gelščini uporabil posebno obliko miše, ki se nahaja v 3. stolpcu v tabeli. Poudarjene oblike so obvezne tudi pri uporabi za identifikacijsko rabo. Na primer, iz Miše Mitja, moje ime je Mitja. Mi si bomo pogledali samo osnovno obliko osebnega zaimka. Jaz, mi, ti, thu, on, ona, i, ono, ali i. V gelščini ni zaimka za srednji spol. Namesto tega se uporablja moški ali ženski spol, odvisno od spola uporabljenega samostalnika. V množini imamo mi šin, vi šiv ter oni iat. Za trdilne stavke uporabljamo ta, zanikalne hanjel, za tvorjenje vprašanj pa avel. Te 3 besede vedno uporabimo na začetku povedi. Pa si poglejmo nekaj primerov. Ha mi edviren. Jaz sem navdušen. Ha mi edviren. Chanil mi edviren. Jaz nisem navdušen. Chanil mi edviren. Ha aklinjen ku. Ti slišiš psa. Ha aklinjen ku. Chanil bronach. Ti nisi žalosten. Chanil bronach. Edelvavno daška. Ali si ti v Orkneyu? Edelvavno daška. Ha cynnychig ddi calain. On se je srečal s Colinom. Ha cynnychig ddi calain. Ali lahko zamenjamo z besedo, za katero je stavek namenjen. Chanil Shores a Lunain. George ni iz Londona. Chanil Shores a Lunain. Ha snok. Ona je pridna. Ha snok. Chanil Anne a Lunin. Ana ni iz Londona. Chanil Anne a Lunin. Poglejmo si še srednji spol. Ha fluch agus guach. Mokro je in piha. Ha fluch agus guach. Ha Inunish Hotrang. Inverness je zelo prometen. Ha Inunish Hotrang. Avel I Grianoch. Ali je sončno? Avel I Grianoch. Avel Snech Amsen Turk. Ali sneži v Turčiji? Avel Snech Amsen Turk.
Poglejmo si še množino. Tá sin cóla di chéile. Mi smo skupaj. Tá sin cóla di chéile. Ha sibh grenach. Vi ste jezni. Ha sibh grenach. Tá iad go maith cúteachal. Oni so zelo koristni. Tá iad go maith cúteachal. Če želite izvedeti več besed in stavkov gelščine ali katerikoli drugega jezika, si namestite aplikacijo Duolingo za učenje novih jezikov. V naslednji epizodi pa mi bo vodička, ki govori tudi gelščino, potrdila moje domneve, kateri jezik je zelo podoben škotski gelščini. Nikoli ne boste ugotovili, kateri. In z vlakom sem prišel do Invernessa. Inverness bo v kasnejših dnevih bil moja izhodiščna točka mojega potovanja, ampak več o tem kasneje v naslednjih epizodah. Do naslednjega prevoza me je ločilo 4 ure, tako da sem v Invernessu v tem času razmišljal o rezervacijah prenočitev in javnega prevoza za naslednje dni, ko bom raziskoval osrčje Highlandsov. Avtobus do Alapula sem rezerviral preko spletne strani CityLink. CityLink ponuja avtobusne prevoze med večjimi škotskimi mesti. Na spletu si lahko preko debetne ali kreditne kartice kupiš vozovnico za točno določen dan in uro. Za potrditev transakcije dobiš e-mail, ki ga pokažeš vozniku. E-mail nima nobene QR kode, voznik le gleda tisti mail. Se mi zdi nič kaj profesionalno in vidim precej možnosti zlorab. Preden vstopiš na avtobus, voznik daljinsko odpre spodnji del avtobusa za odložitev potovalk. Če je avtobus poln, voznik ne sprejema več dodatnih ljudi brez rezervacije. Če ni poln, sprejema denar ali brezstične kartice. Avtobus je v mojem primeru bil v celoti poln. Avtobus je ob napovedani uri šel proti Alapulu, mi pa smo si med vožnjo ogledali lepote Škotske in Highlandsov. Ogled otoka Isle of Lewis and Harris ni bil samoumeven. Nikakor nisem mogel ugotoviti najboljše kombinacije za ogled tega otoka. Preigraval sem možnosti, da do tega otoka pridem preko Alapula ali preko otoka Skye. Največja težava je bil vozni red trajektov ter avtobusov. Plus tega, ker nisem bil mobilen, je bilo potreba prenočišče poiskati v bližini trajekta. Bolj ko se je bližal dan odločitve, ali iti ali ne iti na otok, sem le sprejel odločitev. Kljub plačilu 300 € za prenočišče za 2 noči na tem otoku, sem se odločil iti na Isle of Lewis and Harris. Prevladala je odločitev, da če sem že tam in če si tako želim ogledati ta otok in kamne v Callanisheu, potem je odločitev na dlani. Kamor naj gre bik, naj gre še štrik, pravi slovenski pregovor. Največkrat si očitamo stvari, ki jih nismo naredili, in ne tistih, ki smo jih naredili. In moram reči, da sem na koncu bil zelo vesel na to odločitvijo. In z avtobusom smo prišli v vasico in pristanišče Alapul. Vas ima približno 1500 prebivalcev. Kljub skromni velikosti je največje naselje daleč naokoli, ter je pomembno pristanišče in turistična destinacija. Mesto leži ob jezeru Loch Broom. Skozi vas teče reka Alapul. Lepa vasica, kaj ne? Kupil sem si povratno vozovnico za trajekt do mesta Stornoway. Odšli smo s to lepotico od prevoznika Caledonian MacBrayne. Kaj pomeni Caledonija? Caledonija je bilo latinsko ime, ki ga je rimski imperij uporabljal za označevanje dela Velike Britanije, ki leži severne od reke Forth,
ki vključuje večino kopnega Škotske. Danes se uporablja kot romantično ali poetično ime za celotno Škotsko. In vkrcal sem se na trajekt. Vkrcalo se je tudi kar nekaj avtomobilov in tovornjakov. Čez dan ni posijalo sonce. Tudi ko smo odpluli, je bilo turobno vreme. Vožnja s trajektom je trajala okoli 2 ure in 45 minut. Vreme se je popolnoma popravilo. Prekrasno je bilo opazovati morje in okoliške otoke. Vmes sem si na trajektu privoščil večerjo. Nato pa nazaj na palubo, kjer sem nadaljeval opazovanje morja in neba. Kar nisem mogel verjeti, da je posijalo sonce. Čeprav je sijalo sonce, je začelo rositi, tako da ste se pojavili 2 mavrici. To je ena, to pa druga. Počasi se je videl otok Isle of Lewis and Harris. In vreme in oblaki so bili, kot da bi jih narisal iz pravljice. Prvič v življenju sem videl mavrico na tak način, kot da bi iz oblaka padala mavrica. Res pravi blagoslov. Mogoče pa ni bilo naključje.
ampak sem bil opazovan od zgoraj. Sončni zahod je bil prekrasen. Počasi smo se približevali pristanišču v Stornaveju. Šli smo mimo barke. Samo iz teh pogledov, ki sem jih videl do sedaj na trajektu, sem bil zelo hvaležen. Imel sem solze sreče v očeh. Otok Lewis in Harris je samo en škotski otok v zunanjih Hebridih, razdeljen med gorami. Za zunanje Hebride štejemo najbolj oddaljene zahodne otoke Škotske. Je največji otok na Škotskem in tretji največji otok na britanskem otočju, za Veliko Britanijo in otokom Irsko, s površino 2178 kvadratnih metrov, kar je približno 1% površine Velike Britanije. Severni del se imenuje Lewis, južni pa Harris. Vsak od njiju se pogosto imenuje posebej, kot da bi bila ločena otoka. Večina Harrisa je zelo hribovita, z več kot 30 vrhovi nad 300 metrov. Najvišji vrh je Clisham z 799 metri. Lewis je razmeroma ravninski, razen na jugovzhodu, kjer je Leylas val visok 575 metrov. Lewis vsebuje najgloblje jezero na kateremkoli obalnem otoku na britanskem otočju. Loch Suili Navad, ki ima največjo globino 66,7 metra in skupno povprečno globino 32 metra. Največje mesto na otoku je Stornoway, prebivalcev na obeh otokih je le 21.000. Imata pa otoka zanimiv prevod v armenščini. Lewis bi lahko prevedli kot svetloba, Harris pa kot mesto častilcev sonca. Ko sem stopil na otok, so se oblaki razkadili. Kot kaže, je v Stornoweju malo prej močneje deževalo. Stornoway ima okoli 7000 prebivalcev, kar je daleč največje mesto v zunanjih Hebridih. Je pa tudi največje mesto na škotskih otokih. Stornoway je pomembno pristanišče ter glavno mesto in upravno središče zunanjih Hebridov. Je dom sveta zahodnih otokov ter različnih izobraževalnih, športnih in medijskih ustanov. Vzel sem telefon in nastavil Google Maps do mojega hotela. Mimo sem šel zanimivih stavb. Najbolj mi je v oči stopila ta stavba. Enkrat si bom tudi jaz kupil škotska oblačila. In ja, tudi kilt. Zelo mi je bilo všeč to mesto. Prav tako potka, ki me je vodila do samega hotela. Prekrasen je bil zaključek dneva. Ne znam opisati, ampak nekako mi je bil ta kraj zelo domač. Tudi ko sem vstopil v hotel, sem začutil tisto toplino oziroma domačnost. Tudi sama soba je bila izvrstna. Od postelje do same kopalnice. Počutil sem se kot kralj. Ta otok je res nekaj posebnega in ne bom se zlagal, da nas v naslednji epizodi čaka kraljevska epizoda po otoku Lewis. Kaj mislim s tem? Boste videli. Do naslednjič. Čiri!